Jaz glede na to, da delam za kino, bi bilo fajn, da imam nekaj filmskega znanja in jaz sicer mislim, da ga imam, ampak zdaj se bom postavila pred ultimativni test, ki je BuzzFeed quiz in sicer tale se imenuje How much random and basic knowledge do you have about popular movies? Zdaj, če to failam, verjetno se lahko kar sama pospremim čez vrata tega podjetja. Dajte upati z mano, da to ne bo potrebno. Tole ni drugače nobena promocija BuzzFeeda, ampak meni se je zdela sam pač ena ful zabavna zadeva, ki jo lahko naredim in da se tukaj pogovarjamo o filmih. Prvo vprašanje, ki ga imamo je: In Back to the Future, what year does Marty McFly travel back in time to? To mislim, da je bil 1955. Ja, skoraj fiks. Ja, ok, to imam prav. Dobro sem začela. Ojoj. Jaz nikoli nisem gledala Clueless, tako da tole bomo malo ogibali. Se pravi, Clueless. Cher was wearing a dress by which designer when she was held up? Nimam pojma, tako da jaz bom rekla Armani in seveda je narobe. Drugač imam ful rada modo in se ful veselim Hudičev Pradi 2, ki pride letos, ampak očitno nimam pojma o Clueless. In sem Clueless, ha! In Coming to America, Prince Akeem and Semi take jobs working at a knockoff of which company? Tole mislim, da je McDonald's, če se prav spomnim. Sicer sem ta film gledala ful dolg časa nazaj, ampak yes, McDonald's je bil pravilen odgovor. Where did Kevin's family travel to in Home Alone? To je pa najbolj klasičen božični film, po mojem mnenju, in to je bil seveda Paris, oziroma Pariz. Tako da tam je šla. What is the name of the villainous teddy bear in Toy Story 3? Tako, za info, letos pride Toy Story 5, tako da nadaljujemo tole zgodbo za vse, ki ste fani sveta igrač. In seveda vilenu v Toy Story 3 je bilo ime Lotso the Bear. Meni bi dejansko ta tretji del eden izmed ljubših. Ok. In Batman Returns, Selina Kyle became Catwoman after what happened to her? Zdaj sem ful fanica Batmana, ampak v njih ediciji, ki so bili The Dark Knight Trilogy, tako da od teh starejših ne vem toliko, o Dark Knightu malo več. Jaz bom šla iz tega, ki je bilo v najnovejšem, da she witnessed crime and wanted to take revenge, ker se zelo poveže s tem, kaj je bil zdaj. In ok, ne. Ok, gremo naprej. What is the name of Jeff Goldblum's character in Jurassic Park? Za Jurski svet smo gledali lani in sicer Preporod, je bil najnovejši Scarlett Johansson pa Jonathanom Baileyem. Jaz bom rekla Elliot Grant. In seveda je bil on ta druga, ne? Ok. What is the name of the cheerleading team that Gabrielle Union's character Isis is the captain of Bring It On? Ne vem, ampak meni se zdi, da po barvah bom rekla Clovers. Yes. Ker nisem gledala Bring It On. In Mean Girls, the Plastics performed a dance to which Christmas song at the Winter Talent Show? In to je seveda Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock, Jingle Bell Swing. Ta je bila drugače kar ikonična scena.